Drage davke, dragi gledalci, prav lepo pozdravljeni v oddaji Beremo. Naša današnja gosta sta predstavnika Društva katoliških pedagogov Slovenije, profesorica Dragica Motik in profesor magister Ivo Branimir Piri. Z njim bomo spregovorili o delovanju in poslanstvu društva ter prihajajoči mednarodni konferenci, ki je posvečena vzgoji za ljubezen do domovine in nosi naslov Narodni ponos v globaliziranem svetu. Začetek pa si oglejmo prispevek o naših današnjih gostih. Dragica Motik je profesorica geografije in zgodovine. 40 let je delovala v pedagoški stroki na različnih področjih. Področja njenega delovanja so bila poučevanje na osnovni in srednji šoli ter gimnaziji, poučevanje dopolnilnega pouka maternega jezika in kulture v tujini, 5 let v Nemčiji, Baden-Württemberg in 4 leta na Hrvaškem. 23 let je bila višja svetovalka za dopolnilni pouk maternega jezika in kulture na Zavodu Republike Slovenije za šolstvo. Tu je postavila celovit program za DPS v tujini. Od priprave učnega načrta organizacije in vodenja strokovnih priprav učiteljev za poučevanje oddelkih dopolnilnega pouka, priprave učbenikov in drugih gradiv, organizacije in vodenja strokovnih seminarjev za učitelje dopolnilnega pouka, organizacije in vodenja poletnih šol slovenščine za otroke Slovencev, ki živijo v tujini in podobno. Vodila je tudi mednarodne izobraževalne projekte na Zavodu Republike Slovenije za šolstvo za slovenske učitelje v Švici in Nemčiji ter švicarske in nemške v Sloveniji. Je članica in aktivna sodelavka Društva katoliških pedagogov Slovenije v različnih organih društva že dobro desetletje. Magister Ivo Branimir Piri je profesor geografije in zgodovine ter magister regionalnega planiranja. Poklicna pot ga je vodila od raziskovalca na Inštitutu za geografijo Univerze v Ljubljani, svetovalca na Zavodu Republike Slovenije za družbeno planiranje pa do različnih ministrstev v samostojni Sloveniji. Ves čas je deloval na področju regionalnega razvoja in pred vstopom v Evropsko unijo vodil programe čezmejnega sodelovanja Fair EU. Bil je odgovoren za ustanovitev sklada za regionalni razvoj Republike Slovenije ter agencije za regionalni razvoj Republike Slovenije in njen prvi direktor. Poklicno pot je sklenil kot diplomat na stalnem predstavništvu Republike Slovenije v Bruslju. Z dejavnostjo Društva katoliških pedagogov Slovenije se je prvič seznanil leta 1999 ob obiskovanju šole za starše, ki jo je na škofijski gimnaziji, kamor je teda je hodila starejša hčerka, vodil pater Silvo Šinkovec. Slednji ga je leta 2019 povabil k sodelovanju v društvu, ko je ravno praznovalo 30. obletnico delovanja. Z občudovanjem je spremljal slovesno skupščino in dosežke, ki so jih predstavljali ustanovitelji ter sodelavci društva, zato se je z veseljem odzval povabilu. Sodeloval je pri zasnovi in izvedbi projekta mednarodne konference Vzgoja za ljubezen do domovine in države, ki poleg revije Vzgoja prerašča v enega pomembnejših projektov društvene dejavnosti. Gospa Motik, gospod Piri, prav lepo pozdravljeni v oddaji Beremo. Dobar dan, želim. Profesorica Motik, lahko na kratko predstavite dejavnosti Društva katoliških pedagogov Slovenije. Zakaj je bilo društvo ustanovljeno in koliko časa že deluje? Ja, Društvo katoliških pedagogov Slovenije ima že kar precej dolgo tradicijo. Seveda v samostojni Sloveniji. Pred tem ni bilo možno organizirati pedagoških delavcev eno tako skupnost, v kateri bi se srečevali redno, se pogovarjali o strokovnih zadevah, o svoji praksi, ki jo dnevno opravljajo in tudi o možnostih, kako bi svoje delo nadgradili, kako bi pomagali učencem, kako bi sledili tudi tistemu, kar krščanstvo nosi seboj, se pravi tudi etične vrednote in tako naprej. Tako da društvo je z 89. leta začelo svojo zgodovino, če tako rečem, in leta 1994 je bilo kot društvo registrirano.
Seveda, v društvu so se priključili ljudje, ki so si to želeli, ki so imeli ideje, kaj bi vse se dalo še narediti poleg tistega, kar so delali uradno in kar je bilo formalno potrebno narediti. Poudarki so seveda različni, ampak tukaj bom izpostavila le nekatere. Recimo, strokovnost, osebnostna ter duhovna rast posameznika, povezanost in poklicanost. In če se ustavimo že pri strokovnosti, tukaj so v društvu že takoj načrtovali, kaj vse bi lahko naredili kot društvo, da bi se izobraževali, da bi dobivali nova spoznanja, drugačna morda, ki so bila takrat na tržišču, če tako rečem, pod narekovajem ponujena. In zato so že takoj naši kolegi in kolegice prej organizirali tudi strokovno izobraževanje. Potem seveda ni dovolj, če je človek samo strokovno podkovan, da ima, ne vem, velikanski obseg znanj. Potrebna je tudi njegova osebnostna komponenta. Tista, ki pravzaprav ima morda celo večjo vlogo v kontaktu z mladimi ljudmi. Tako da so v seminarje bili vključeni in tudi to izobraževanje, tudi takšne vsebine, ki so pomagale posamezniku, da osebnostno raste in da se duhovno bogati. Povezanost pa je seveda tudi tretja zelo pomembna reč. Če si ti sam nekje, v razredu si ponavadi sam, na šoli si tudi sam, čeprav je veliko strokovnih kolegov, ampak vsak je na svojem področju. In včasih imaš vprašanja, ki si jih tam ne upaš postaviti, ker ti je mogoče nerodno, mogoče ne zaupaš morda in tako naprej. V tem društvu so pa se tudi o teh stvarih ljudje lahko pogovarjali. In seveda, a veste, uspešen učitelj ni tisti, ki ima najvišjo izobrazbo. Ni vedno, tako bom rekla, ni vedno. Ni pravilo, ki ima neverjetno veliko različnih znanj. Uspešen je tisti, ki je poklican, ki z dušo, bom rekla, in srcem dela in opravlja to delo. Tako da je razlika med poklicem in poklicanostjo. In tukaj si, seveda nismo angeli noter v tem društvu, ampak o tem razpravljamo in ker o tem razpravljamo, se potem vsakdo pri sebi razmisli, lahko, kako pa jaz to počnem? Jaz za sebe vem, da sem veliko krat reflektirala sporočilo nekoga iz pogovora in sem se zamislila o tem in v tej smeri sem šla. Vedno nihče ti ni tisti, ki kritizira. On ti ne želi nič slabega. On je pravzaprav tvoj učitelj in tu rasteš tako kognitivno, čustveno, duhovno in tako naprej. Seveda, to je bilo potrebno tudi spraviti v nek akt, nek dokument, v katerem bo zapisano, da se bomo vedno znova vračali v to. In tako je nastal tudi etični kodeks članov društva katoliških pedagogov, ki ga seveda vsakdo, ki ga zanima, lahko pogleda na društvene strani in tam imamo vse te akte od statuta tega etičnega kodeksa, ki je bil 4 leta takoj po nastanku društva tudi je zaživel. No, in ga smo tudi dopolnili leta 2005, tako da posodabljamo stvari. No in kaj počnemo? To je zdaj. Kaj počnemo še zdaj, oziroma ves čas? Imamo strokovne seminarje, tukaj le bom pokazala tole zgibanko, na katerih ponujamo različne stvari v smeri, ki sem jo prej povedala, tako za strokovno kot osebnostno rast. Ne bom naštevala zdaj, ker bi predolgo trajalo. Seminarji so vsako leto se dopolni še kakšen nov. Nismo pa starih izključili. Zakaj ne? Zato, ker so ti seminarji zelo dobro sprejeti.
Ocene, ki jih, to se pravi ob koncu, ko se evalvira to druženje predavatelja z udeleženci na seminarjih, so zelo visoke. In to je bil tudi razlog, sicer nas ne bi sprejeli v društvu, ta katalog seminarjev, ki jih izda, ki nastane na ministrstvu za šolstvo in na ministrstvu za šolstvo, smo ves čas tudi v tem katalogu, tako da učitelji, ki se udeležujejo seminarjev, dobijo tudi točke. In še na koncu mogoče je na tej zgibanki pomembno izpostaviti letošnjo konferenco, ki ste jo v uvodu napovedali, torej narodni ponos v globaliziranem svetu. Tako da udeleženci lahko dobijo tudi za to konferenco točke, ki jih potrebujejo za svoje strokovno napredovanje. No, mogoče še zadnje. Društvo ima tudi svojega duhovnega vodjo. To je jezuit, pater dr. Silvo Šinkovec, s katerim imamo enkrat na mesec, do zdaj so bile maše za pedagoške delavce, potem tudi maše za domovino, končno enkrat na mesec, prvo soboto v mesecu, in tudi druge oblike druženja, duhovne vaje, potem duhovne, to se pravi pogovori o duhovnosti, ki jih vodi pater Silvo Šinkovec. In še vredno je izpostaviti, da je naš zavetnik tudi duhovnik oziroma torej škof Slomšek, in vsako leto imamo srečanje zadnjo soboto v septembru, in takrat pripravimo kulturno prireditev, priznanja ljudem iz naših vrst, ki so si prizadevali svojim volonterskim delom, da društvo se razvija in gre naprej. In tudi druge in častne člane sprejmemo, to so znani ljudje, ki so prej z nami sodelovali v različnih dejavnosti. Torej, poleg tega imamo še strokovne ekskurzije, imamo različne pohode, kjer se družimo zopet in razpravljamo se, bogatimo drug drugega, romanja tudi, ki niso samo romanja zaradi verskih vsebin, to so romanja, ki nas tudi kulturno obogatijo. Spoznavamo kulturne prvine krščanstva, ki so pravzaprav kulturne prvine naše civilizacije in tudi slovenske civilizacije. Morda toliko. Med odmevnejšimi projekti društva je torej organizacija mednarodne konference vzgoja za ljubezen do domovine in države. 23. novembra, torej bo že šesta mednarodna konferenca po vrsti. Kako in zakaj se je porodila ideja za pripravo te konference, magister Piri? Torej, konferenca sama ima zdaj že kar nekaj letno zgodovino, in sicer je leta 2019 naša kolegica, učiteljica Branka Roškar iz osnovne šole Radlje ob Dravi, prišla s pobudo na društvo, da bi organizirali konferenco na temo državljanske vzgoje. Mislim, da je tej ideji botrovala tudi pobuda Sveta Evrope iz leta 2018, ki je govorila o tem, katere so kompetence vseživljenjskega učenja. In poleg vseh teh, ki jih poznamo, pismenosti, naprimer potem matematične, inženirske, digitalne, kulturne in podobne, je seveda tudi državljanska pismenost. Ne? In ta se je zdela zelo pomembna, da bi na to temo skušali učiteljem pokazati, ne? Na kakšen način lahko pri predmetu državljanska vzgoja, ne? Posredujejo vrednote in pa seveda zgodovinsko ozadje nastanka slovenske države in pa slovenstva skozi njegovo zgodovino. Tako da je ta pobuda, zelo hitro smo se takrat organizirali, en mali organizacijski odbor, ki še danes deluje, in smo pripravili osnovni okvir konference. Moram reči, da smo imeli zelo srečno roko, vabili smo ugledne strokovnjake,
iz vseh področij, ki bi nam lahko povedali nekaj na to temo vzgoje za ljubezen do domovine in države, kar je po svoje provokativen naslov, nam pomagajo. Ne? Kako oni vidijo te stvari, morda z pravnega vidika, sociološkega in drugih. In takrat smo imeli na prvi konferenciji poleg predsednika državnega sveta, gospoda Kovšce, ki se je takoj prijazno odzval vabilu, tudi naprimer veleposlanika Poljske, potem smo imeli profesorja Jurija Kunavarja z pedagoške fakultete, profesorja Holcmana iz Mariborske pravne fakultete, to se pravi celo plejado ljudi, ki so znali uvesti to temo in moram reči, da je tista konferenca bila izjemno presenečenje tudi za nas. Zbrali smo preko 100 ljudi iz vseh vetrov, iz vseh koncev Slovenije in predvsem ta občutek, da učitelji lahko predstavijo svoje delo, svoja prizadevanja, svoje čutenje, ne, tisto, kar je bistveno, da to, kar je kolegica Dragica govorila, da imajo poslanstvo, ne, in da so poklicani, se je pokazalo v polni meri. Že takrat je bila bogatstvo referatov, ki so bili predstavljeni izjemno na vse te teme, ki so bile nagovorjene, od posameznih predmetov z področja jezikoslovja, zgodovine, geografije, do kulture, umetnosti in ne nazadnje športa. Tako da vse te teme so bile in jaz mislim, da je doprinos vseh teh naših konferenc, da budijo v učencih samospoštovanje, samozavest. Ne, da bijo to občutek narodne identitete, s katero lahko vstopajo potem v odnose v tem med multikulturnem svetu, kjer, če sebe ne poznaš in sebe ne ceniš, ne moreš ceniti tudi drugega in mu priti naproti v nekem enakovrednem dialogu. Tako da mislim, da so vse te stvari za učitelje bile zelo zanimive, ker opazili smo, da je v slovenskih šolah veliko zelo, zelo angažiranih učiteljev, ki naredijo veliko, da skozi tistih skromnih nekaj razrednih ura, ne, ki so, ali pa skozi obšolske dejavnosti, skozi športne dneve, skozi naprimer proslave predvsem, pripravijo vsebine, ki prinašajo to zavest o tem, kaj slovenska država je, kje so njeni temelji, in kaj pomeni biti aktiven državljan, ker takega si vsi želimo. Na koncu koncev brez aktivne državljanske drže, brez kritične drže si nekega demokratičnega družbenega razvoja ne moremo predstavljati. In zato so vsi ti sodelujoči, skozi vsa ta leta, ker smo imeli v bistvu to konferenco tudi preko spleta, v času COVID-a smo nadaljevali, pokazale, da učitelji zmorejo poiskati različne povezave, medpredmetne povezave, da preskočijo okvire tiste učnega načrta in podajo stvari, ki so navdušujoče. Tako da naj že na tej točki omenim, da so vsi ti zborniki v elektronski obliki dosegljivi na spletni strani društva in ni odveč že na tem mestu povedati, da je celoten korpus teh zbornikov danes presega preko 2400 strani, ne? In preko 300 avtorjev z vseh nivojev izobraževanja. Tako da še to bi rekel, da z veliko zadoščenje nam je, da smo uspeli od vsega začetka privabiti tako vzgojitelje iz vrtcev do profesorjev iz fakultet in pa predvsem številne angažirane družbene delavce tudi. Mislim, da ima poseben pomen to, da je vsa leta, dokler je bil v funkciji predsednika državnega sveta, gospod Kovšca bil z nami. Vedno in spominjam se prav ene njegove misli, ki mislim tako lepo ponazori to naše prizadevanje za ohranjanje slovenstva, slovenske države in pa vzgoja za to. Namreč rekel je, ne, da v sodobnem svetu je nekako na prvem mestu ohranjanje narave, živalskih vrst,
In boj za to je na vseh straneh, povsod se pojavlja, vsi so strašni zagovorniki, pri tem, ko pa na narod, pa radi pozabimo. In v teh demografskih zimi, kot jo doživlja slovenski narod ali pa Evropa nasploh, je pol na tem mestu še toliko bolj pomembna ta vzgoja. Se pravi, da se boste na bližajoči mednarodni konferenci ukvarjali z vprašanji in posledicami, ki jih prinaša globalizacija. Pri čemer vemo, da se globalizacija kot koncept nanaša tako na stiskanje, krčenje sveta, kot na krepitev zavesti, zavedanja sveta kot celota. In globalizacijo razume kot sklop sprememb v družbi, politiki na ekonomskem področju, ki so posledica trgovanja in kulturnih izmenjav na globalni ravni. V specifično ekonomskem kontekstu pa se nanaša globalizacija na posledice trgovanja, še zlasti liberalizacije in proste trgovine. Hkrati pa s krčenjem sveta, s hitrim prenosom informacij, možnostjo potovanj po svetu se prepletajo različne kulture, jeziki, načini življenja, rase, narodi, politika in gospodarske panoge. Torej, nekako smo udeleženi v velikem prepletu lokalne identitete s temi globalnimi vplivi. Ja, res je, s tem se soočamo in jaz mislim, da bo kolegica lahko še več povedala na to temo, ampak poudaril bi samo eno stvar. Mi smo od vsega začetka skušali vključiti v sodelovanje na tej konferenci v slovenski kulturni prostor, se pravi zamejstvo in pa izseljence. In pokazalo se je, da na ta način globalizacija, to se pravi vsaj prinašanje teh elementov iz drugih okolij v slovenski prostor pomeni veliko bogatstvo. Da ljudje niso poznali, kako Slovenci živijo, to svojo narodni ponos, narodno zavest, ohranjanje jezika in kulture v drugih kulturnih okoljih. Zato je, se mi zdi tako pomembno, da imamo praktične primere, zakaj so uspeli, kako so uspeli, kako se danes soočajo s tem. No, ampak mislim, da je ta globalizacijski pritisk tako velik, da brez neke resne akcije, to se pravi zavestne, v šolah, ne bomo uspeli. In ko narod izgubi zavest o svojem pomenu, o svojem nastanku, o vseh vrednotah, ki jih skozi zgodovino prinaša, vsi ti rodovi pred nami, je verjetno kmalu na udaru njegovo izginotje. Tako da jaz mislim, ne želim biti pesimističen, ker je slovenski narod vedno pokazal to živost in jo ohranil. Tako da se spominjam tudi ene misli, ki je bila zelo zanimiva pred davnimi leti zapisana enega kolumnista, mislim, da je bil ta Boris Jež, ki je zapisal, da smo Slovenci zato ostali kot narod, ker smo razseljeni po teh več kot 5000 naseljih po vseh grapah, dolinah in hribih, in da nas je to obdržalo pred pritiski vseh prihajajočih ljudstev, ki so se tu čez valile. Ampak danes smo v drugih pogojih. Danes smo v pogojih digitalne dobe, kjer smo praktično dnevno prežeti z informacijami iz vsega sveta, postajamo del tega, in potem nevede sprejemamo vse to, kar nam usiljujejo, kot ste rekli, ti neoliberalni poskusi popolnega zasužnjenja človeka. Mislim, da na temo izseljencev, zamejcev in pa tega ima pa kolegica veliko več zapovedati. Ker v bistvu tako v matični Sloveniji kot v zamejstvu in izseljenstvu, torej je zaradi vpliva globalizacije, zaradi demografije, zaradi migracije in tako dalje, torej smo soočeni s pritiskom na slovensko nacionalno identiteto. Ja, se bom na to tudi ozrla, tudi prej bi povedala še nekaj drugega, ker je kolega tudi to že odpostavil, vi pa v vprašanju. Globalizacija je vse to, kar sta vidva že povedala. To, da trend globalizacije je tudi stremi po izenačitvi.
Če govorim o kulturnem pomenu, o tistem, kar je naša naloga kot pedagogov, kot učiteljev, jaz se na drugo področje ne bom spuščala. In ta trend po izenačitvi je tako močan, da z vsem tem, kar je kolega izpostavil, digitalizacija in vsi ti možni dostopi do vsakem trenutku, vsaki sekundi na konc sveta, ta konc sveta posega v lokalno okolje. Pride do vsakega malčka, do vsakega vaščana, vaškega otroka preko mobitela in drugih teh informacijskih sredstev, teh medijev. In ta otrok, ko poskuša pognati korenine v svojem lokalnem okolju, poskuša to usrkati vase, kar mu nudi družina, sorodniki, vaška skupnost, če tako rečem, ali pa mestna skupnost, če je to v mestu, niti ne utegne pognati korenine v tem svojem lokalnem okolju, je že v prvem trenutku, je že nekje drugje na drugem koncu sveta. In tisto ga razburja, ga pritegne in pozabi poglabljati se v tisto, kar je njegovo, kar je bližje. V pedagogiki in tudi sploh učitelji moramo iti od bližnjega k daljnemu, moramo iti od bolj znanega k manj znanemu. Torej, on sploh nima priložnosti, da bi bližnje spoznal, da bi bolj znano to, kar vsak dan gleda, pa ne registrira, ne usrka vase, ampak samo gre mimo in se angažira pri drugih stvarih. A ne, ker je v bistvu, če samo skočim, ker je recimo preko pametnega telefona je na TikToku, lahko spremlja tudi Netflix, torej različna družabna omrežja in gleda v bistvu pojave ali v bistvu posebneže, vplivneže iz drugih delov sveta, ne pa v bistvu slovenskih, ne vem, oseb, kulturnikov in tako dalje. Ne? Tako, to sem hotela s tem poudariti. In on nima časa, nima možnosti, starši mu nimajo priložnosti, da bi se postavili po robu, ko on skoči v globalni svet iz svojega lokalnega okolja, ker so v službi. Potem, ko pridejo domov, tudi ne morejo. Ampak, da če to skrajšam, učitelji pa smo tukaj zato, da ne preprečujemo, mi ne moremo preprečiti globalizacije in njenega vpliva, ampak smo zato tukaj, da lahko naredimo most med lokalnim in globalnim. In ves čas otrokom, učencem, otrokom v vrtcu ali pa študentom na fakulteti, da jih poskušamo ves čas predramiti. Ja, poglejte, tukaj pri nas to in to in to. Torej delamo most med enim in drugim in ga postavljamo na da ne bo na eni strani se preveč nagnil na eno stran, ampak da bo nekako uravnovešen. In zakaj je to pomembno? To je zelo pomembno zato, ker ta mladi otrok bo zrasel mladostnika, bo odrasel človek, bo politik, bo gospodarstvenik, ne vem kaj bo, in bo imel stike z drugim človekom iz nekega drugega konca sveta. In bo, kot je rekel kolega, bo samozavesten, ker bo poznal svoje in se bo samozavestno odločil, da bo temu svojemu prijatelju, kolegu, poslovnemu partnerju predstavil nekaj svojega iz svojega domačega okolja. Ker bo to poznal, in bo prvine svoje kulture spoznal v domačem okolju in bo pognal korenine. Zdaj še ena stvar se mi zdi zelo zanimiva, ilustrira to. Ko solato posadimo ali pa posejemo, ne, ko ima take drobne koreninice, ko jo potegneš, takoj jo čez par dni, ko je pa globlje, pa moraš že nož vzeti, da jo lahko iz zemlje potegneš ven. Isto je z otrokom. On je takoj v luftu, on je takoj v brezračnem prostoru in kamor pade, se tam posadi. Se pravi, tam požene korenine. In dobesedno to je slikovit prikaz, kako se kaj se dogaja z otrokom. Vse to se tudi z nami odraslimi, ampak imamo pa to akumulirano že v sebi, da se spomnimo, aha, glej, kako pa oni to delajo? Ja, vse imamo mi tudi to. Vse imamo mi tudi to. In spomnim se ena učiteljica, ki je bila prav na drugi konferenci, mislim, da je bila, ena učiteljica angleškega jezika in je pripravljala svoje otroke za pot v Anglijo k vrstnikom, seveda, te izmenjave, ki jih Bruselj ponuja, ne. In je rekla, no, zdaj pa otroci, kaj boste vi svojim prijateljem dali? Kaj jim boste prinesli?
A nekaj takega, kar je vaše. O, pa ko pa so tam zbirali in vse to. Ja, potem so se morali osredotočiti na svoje, iskati, poglabljati. Ampak kot pravi doktor Bogataj, ni dovolj, da ti darilo daš. Ti moraš vedeti, zakaj si to darilo dal. Ti moraš znati zgodovino tega darila. Ti moraš poznati, zakaj je to nastalo. Kdo je to ustvaril, zakaj je to ustvaril, čemu je to služilo nekoč, kaj je, v čem je pomagalo ljudem. Skratka, moraš vedeti od začetka do konca. In ko boš ti to znal dati na tak način drugemu, ta, potem te bo ta drug, mi imamo to. Pravzaprav, ko ti spoznavaš poznaš svoje, boš tudi drugače gledal na drugega. In spomnim se, tu bom povedala še eno stvar, ker sem se v svoji pedagoški praksi ukvarjala z različnimi stvarmi, tudi z ljudmi iz drugih koncev sveta ali po Evropi posebno. Enkrat smo imeli skupino učiteljev iz Nemčije, iz Brandenburga so bili. Bilo jih je, 16, 17 ravnateljev, učiteljev in tako naprej. In so dobili eno darilo. Mislim, da panske končnice so bile. To je, dala je oseba, predstavnica Slovenije, neč ne bom prej povedala, vem tudi ime. Ampak je to so dobili, te panske končnice. Jaz sem jih pa imela potem te učitelje, da sem jim predstavila Ljubljano, da smo se pogovarjali o tem, kako je pri nas organizirana šola, peljala v šolo in to. In potem slišim, kako se med sabo pogovarjata dva. Pravi, a kaj ste pa dobili? Ja, ene deščice smo dobili tam, ne vem, kaj je to. Torej, hočem reči, to se dogaja vsak dan in mnogi ljudje mislijo, da bojo z bogatim, s dragim darilom nekaj naredili. Ne bodo pustili sledi. Če pa ti daš eno prvino, ki jo ti znaš pojasniti, bo ta pustila sled v tvojem govorcu, v tvojem sogovorniku. To se mi zdi zelo pomembno izpostaviti in to se lahko goji v šoli. Od vrtca pa do študijskih, in naprej. Se, če lahko samo dodam, mi smo tu poskušali ob tretji konferenci, ko smo obravnavali, kako živeti s kulturno dediščino danes za jutri, in smo razmišljali o tem, kako spodbuditi v šolah to zavest o pomenu kulturne dediščine. Posvetovali smo se že z omenjenim doktor Bogatajem in smo takrat predlagali in izpeljali na tečaj košara. In so po šolah, ni jih bilo veliko, ampak so učitelji organizirali pletenje košar. In če pogledamo, kaj se je pri teh skupinah, ki so morale potem pripraviti tudi poročilo o tem projektu, ki so ga delali, se je pokazalo, koliko spretnosti, koliko rečemo, darov so otroci pri tem delu lahko pri sebi prepoznali, od tehničnih spretnosti, od tega bivanja v naravi, poznavanja lokalnega okolja, izbire materialov in podobno, do preprostih intervjujev z starejšimi generacijami. In vse to je bilo upleteno v en čist preprost projekt. Tako da, na žalost, smo potem zaradi majhnega odziva nekako nehali s tem natečajem ali pa nekim podobnim delom, ampak pokazalo se je potem kasneje, ko smo zaključek tega natečaja organizirali razstavo v Slovenskem etnografskem muzeju, da je določen potencial, ki tudi v teh elementih, to se pravi spodbujanju ustvarjalnosti, povezavi s kulturno dediščino in inovativnost, lahko v šoli učitelj poveže v zelo enostavno aktivnost, ki otroke pritegne, jih potegne stran od telefonov, na drugi strani pa omogoči, da vse tiste darove, ki jih imajo, pokažejo širši javnosti. Se pravi, da se s tem že preko tega načina lahko krepi slovenska identiteta, tako, nacionalna zavest in tako dalje. Ja, pri tem jaz bi še tukaj le povedala, mladi absolutno morajo poznati svojo prvine, svoje kulturne dediščine. Zakaj? Glejte, to je boj med globalisti in nami, recimo tistimi, ki se borimo za ohranitev lastne identitete.
Nevladne organizacije so financirane iz virov, ki so nam nezaslišano globoki materialno, ki jih financirajo. Ja, razni Soros in podobno. In tako naprej. Ja. In oni, kaj počnejo? Oni točno vedo, da so prvine kulture tiste, ki posamezniku dajejo vse to, kar smo do zdaj govorili. In prav zato napadajo kulturo. Oni posegajo po prvinah kulture. Morda bomo v nadaljevanju imeli možnost še več o tem povedati. Oni napadajo na imena posameznika. Zakaj to ime? Napadajo na imena vrtcev, ki nosijo imena raznih svetnikov, recimo Sveti Martin. Ne? V Avstriji smo slišali pred nekaj dnevi. Potem napadajo na imena praznikov. Skratka, na tiste prvine, ki krepijo, ki imajo to kohezivnost, to moč kohezije, ki držijo skupaj, ki lepilo, tisto, kar lepi posameznika na njegovo družino in ki lepi posameznik družino na skupnost, na širšo skupnost, na državo, na narod in na državo. Tu oni želijo to lepilo enostavno skleniti, ne? Ja. A ne, ker v bistvu si želijo globalisti, tipa Soros in podobni, kot bi rekel dr. Tomislav Sunič, v bistvu brezoblično družbo, v bistvu želijo si predvsem potrošnike, ne? Potrošnike. Tako, samo to. Torej in pač svet brez meja, tako. Prost pretok, blaga, storitev in vsega, torej važno, da so ljudje brez lastne identitete, ampak da so potrošniki. Ne? Ja, in glejte, kaj se zgodi s takim človekom, ki je v brezračnem stanju. Primer. Gospa se je ločila, živela je v Angliji. Imela je družino. Otroke ni naučila slovenščine. In jo novinarka vpraša, ja, kaj boste pa zdaj, ne vem, razmišljam, kaj bi naredila. Nič, vrnila se bom na Dolenjsko. Po tolikih letih, celo desetletjih. Torej, kam je šla? Ni šla v Nemčijo. Ni rekla, zdaj bom šla v Kanado. Ampak je rekla, bom šla na Dolenjsko. Tam imam svoje in tako naprej. In ko so bile vojne, jaz sem skrbela za begunske otroke tudi v moji praksi. Kaj je držalo te otroke? Družina. Družina jim je dajala pogum. Sorodstvo jim je dajalo pogum. Kam so šli? Najprej so šli tam, kjer so imeli znane ljudi. Niso šli najprej k tujcu. Ampak če ni bilo možno, so šli k tujcu. Skratka, to je v kriznih situacijah posameznika, ta se vrača k tistemu, kar mu je znano. Ne v tisto, kar mu je neznano. Tisto je zadnja rešitev. Tako. Se pravi, da se boste v bistvu na tej mednarodni konferenci zastavili vprašanje, kako naj narod, se pravi slovenski narod, ohrani svojo slovensko identiteto, kulturo, jezik, navade v današnjem globaliziranem svetu. In zakaj je v bistvu pravzaprav to pomembno, da se to ohrani? Ja, na nek način ne, te ljubezni ali pa zavedanja, ne, neke pripadnosti ne moremo zaukazati. Ne. Tako. Mi pa seveda vemo, da skozi vzgojo v družini, pa z širšim družbenim okoljem in tu ima šola, kot je kolegica že povedala, izjemno pomembno vlogo, lahko omogočimo ne, mlademu človeku, da skozi svojo osebnostno rast postopoma prisvoji ali pa pridobi neko zavedanje o tej svoji identiteti. A ne? Ne, tu ne odrekamo identitete drugim kulturam, ki se nahajajo na našem prostoru. Ampak gre za tisti občutek, ne, da spoznajo državo, v kateri živijo. Da spoznajo njene ljudi, njene vrednote, njen razvoj, mejnike ne, v tem procesu, ki je vodil do slovenske države. Mislim, da je tudi zato bilo, takrat je bilo posrečeno v prvi konferenci, ki se pa ravno letos ponovi, da je konferenca potekala na dan Rudolfa Maistra. In mi se morda premalo zavedamo, kljub temu, da imamo državni praznik, ne, kako veliko čustvenega naboja je v tistem času bilo potrebno,
korajže po domače povedano, da je do tega preboja prišlo takrat, da je Maribor in Štajerska ostala slovenska, da imamo danes državo v teh mejah praktično, ko jo lahko ne bi imeli, in bi bila lahko neka pokrajina. Da pa je seveda, so danes pogoji bistveno drugačni, ampak korajža in pa znanje je pa potrebno. In če vemo, da je Rudolf Maister bil tudi pesnik, bil globoko čuteč človek, je verjetno namen, da skozi te konference pokažejo učitelji te svoje sposobnosti. In mi smo videli večkrat v vseh dosedanjih letih, da znajo učitelji spodbuditi otroke. Da, naprimer, lani smo imeli ob slovenskem jeziku, ki je bil tema konference, primere, ko so otroci v razredu pisali pesmi na temo domovine. In so bile zelo zanimive, prigodnice ali kakorkoli že, ampak zavzeli so praktično celotno vsebino slovenskega osamosvajanja v pesem. In na drugih šolah so imeli, naprimer, v proslavah, so prej pripravili projekt in so posneli film, naredili zgodbo, rečemo o Martinu Krpanu, ki je tako popularen slovenski junak, da ga celo slovenska diplomacija uporablja kot primer šolanja diplomatov. Tako da sicer mi ne hodimo z besarico po svetu, ampak vseeno. In da vse te stvari se dajo narediti na način, ki je letom, razvojni stopni primeren, pusti pa tisto kal, ki lahko obrodi potem ta sad. To se pravi to zavedanje, pripadnost in pa identiteto. Da ni potem na koncu, pa ne izveni kot, ne vem, slabšalno, pripadnost znamo pokazati ob športu. Tam smo vsi Slovenci. Pri kakšnih drugih stvarih se pa že to malo manj pokaže. In menim, da je prednost teh naših konferenc, da omogoča ravno to povezavo različnih strok, ki v tem prepletu pokažejo, da se da na zelo originalen in pa zanimiv način buditi vsa ta čustva ob znanjih, ki so za to potrebna. Se na konc koncev v tej državljanski vzgoji otroci v šoli se učijo vse sorte, od ustavne ureditve, volilnega sistema, praktično vsega, kar je pomembno za njihovo vstop v aktivno državljanstvo. In imamo tudi primere šol, poročali so o tem že na prejšnjih konferencah, kjer se, bom rekel, v narekovajih igrajo parlamentarno demokracijo. In izvolijo, imajo volitve, imajo vodstvo šole, imajo kot parlament in vlado in vse to, kar je zanimiv poskus. Poznamo tudi slovenski otroški parlament, ampak gre za to, da na čim več možnih frontah skušamo to slovenstvo obraniti. In pa ne na agresiven način, ampak z pač privajanjem na to in prisvajanjem vseh teh elementov, o katerih sva Miva zdaj govorila. Jaz morda omenim še eno posebnost, da so učitelji na naših konferencah vedno poudarjali posebno vzdušje. In tega se ne da, naprimer, ustvariti, če gre za čisto tehnicističen pristop, ampak se ga da ustvariti v nekem okolju, kjer ljudje prisegajo na etične vrednote. In te so pač krščanske vrednote bile od nekdaj v tem prostoru znane in privzgajane, kljub temu, da jih želijo zametavati ali pa odriniti. Ampak mislim, da potem odziv sodelujočih pokaže, da je duh teh konferenc tisti, ki pač daje upanje, da bomo uspeli in ohranili to državo in pa slovenstvo tudi v globaliziranem svetu. Lahko k temu še to dodam. Kot učiteljica, 40 let sem bila pač na tem pedagoškem področju, sem delovala.
Zelo pomembno je, kot je kolega izpostavil, to vzdušje. Ne? In to vzdušje registriramo z našimi možgani. Z levo in desno polovico možganov. Leva nam ta kognicijo noter zbira in ga uporabljamo za te miselne procese. Desni pa za tiste čustvene, tople, povezovalne in tako naprej. In mi kot volonteri v tem društvu in v organizacijskem odboru društva za pripravo te konference zelo veliko o tem razpravljamo. Veliko časa si vzamemo ne samo tako, da bomo hitro tehnično uredili ta program, ampak o vsaki stvari veliko razpravljamo. Tu se pravzaprav tudi mi bogatimo in učimo eno drugega. In naj povem, da je to bistvo, kar sem hotla dodati. Vzdušje na konferenci ni tako, da je vse samo po vrsti gre predavanje, razprava, predavanje. Ampak mi to obogatimo še z glasbo, s petjem. Tudi takrat, ko je bilo najtežje, ko smo morali se učiti voditi konferenco preko Zuma in na spletu, smo se odločili in povabili pevce, da so v odmorih, ko smo imeli odmore, ko je učitelj šel mogoče na kosilo doma, je lahko v ozadju poslušal slovensko ljudsko pesem, pa ne kar tako, katerokoli ljudsko pesem, pa ne kar takole s katerimkoli pevcem. Veste, kdo je bil? Bil je svetovno znan in slovenski operni pevec Marko Sfink je pel. On je pel ljudske pesmi, pel je tudi Zdravljico je zapel in tudi Zdravljico tisto, ki so jo ustvarili Slovenci v Argentini na koncu tega. Skratka, pel je večkrat na naših konferencah in tudi udeležil se je na našo pobudo, prosili smo ga, da predstavi to svojo vnemo za to pesem, za slovenstvo in tako. In letošnja konferenca, torej vsako leto mi imamo to obogateno s tistimi vsebinami oziroma s tistimi prvinami, ki dražijo desno polovico možganov. In letos bomo imeli prav tako slovenskega pevca, tokrat zopet Marka, ampak tokrat Marka Kobala, s citrarjem Plahutnikom, Tomažem Plahutnikom. In vse to so naši sodelavci, ki obogatijo in dajo posebno vzdušje na teh naših konferencah. Pa veste kaj, zdaj bo nekdo pa vprašal, ja pa kje pa vi imate denar, koliko imate pa vi sredstev, da vi lahko take strokovnjake vabite na glasbenem področju in tudi na tistem področju, ki te teoretične in druge vsebine nam posreduje. Ja, veste kaj, mi tem ljudem povemo, kaj delamo, kaj so naši cilji, kaj je naš namen, na kakšen način delamo in jih prosimo in veste, do zdaj so bili vsi brezplačni. Veste, da so, to so velikanski prispevki teh ljudi, ki sem jih imenovala. Oni ne prihajajo za to, da bi služili. Oni prihajajo za to, da bi dopolnili, da bi obogatili, da bi dali nekaj. Ker recimo, če ti govoriš o domovini, ne moreš reči, ja, ta domovina, pa tega mi ne da, pa tega mi ne da, pa tega mi ne da, pa to bi mi morala dati. Kaj si pa ti dal, da bi to bilo? In mi skozi to želimo vplivati tudi na učitelje, in oni tako lahko na učence. To je nekako tudi naš moto. Ni zaslužek. Naše društvo je pogostokrat, to nas prašajo ljudje, pa rečejo, kako to delaš? Ja, delam, ker me to bogati. Jaz sem prav vesela, če mi uspe nekaj. In tudi predavatelji so zelo veseli. Recimo doktor, ki si ga omenjal, in jaz tudi doktorja Janeza Bogataja. Ne? On je bil ne le predavatelj na konferenci, on je bil tudi voditelj enega seminarja, ki smo ga organizirali za naše učitelje.
da poslušajo, kako naj bi v razredu nastopili, da bi oživeli recimo to delo z materialom, ki raste na močvirnatem ozemlju, recimo, da se košare lahko pletejo ali karkoli drugega. Ampak na tako zanimiv način, da so učitelji rekli, pa to ni mogoče, to je tako zanimivo, to je tako čudovito, to bom uporabila pri slovenščini, pri geografiji, pri zgodovini, pa to lahko pri roditeljskem sestanku uporabim, to lahko uporabimo na kulturni proslavi, to lahko naredimo za proslavo recimo v naši krajevni skupnosti. Skratka, mi želimo vsebinsko povezati, vsebinsko obogatiti to pedagoško delovanje in hkrati povezovati ljudi, ki veliko znajo in ki želijo to svoje znanje prenesti tistim, ki pa lahko prenašajo na mlade rodove. Mislim, da nam je tu... Ja, seveda pa to ne bi bilo mogoče, ne, ob tem rečemo prostovoljnem prispevku društva in tako naprej, tako. Ampak je potrebno podpora je dana tudi strani vladnih organov in sicer vladni urad za Slovence po svetu in za mejstvu nas redno podpira v okviru svojih programov. Poleg tega nas tudi redno podpira finančno, mislim, tudi Združenje za vrednote slovenske osamosvojitve. Potem so pa tudi posamezniki, naprimer znani podjetnik dr. Aleš Štrancar, tudi DVSoft, naprimer, da od takih imen naštejem, ki se pojavljajo kot drobni sponzori ali pa pomembnejši sponzori, ki nam pomagajo ob koncu pokriti vse stroške takih konferenc, ki niso zanemarljivi. Ne? Predvsem pa moramo se pa zahvaliti, ne, tukaj na tem mestu, našim ravnateljem in ravnateljicam. Tudi naša televizija potrebuje sponzore, tako da bomo naš pogovor nadaljevali po kratkih oglasih. Se torej sledijo kratki oglasi. Ponovno pozdravljeni v oddaji Beremo. Ker smo bili v prvem delu precej dolgi, bi nekako počasi ta pogovor zaključili. Torej, vprašal bi vaju, kakšni so vaši načrti za prihodnost, torej pred nami torej ta mednarodna konferenca. Ja, najprej bi za gledalce pokazal tole vabilo, ne, ki ga najdejo tudi na naši spletni strani. Konferenca je 23. novembra. V Cerknici z naslovom Narodni ponos v globaliziranem svetu. Ne omenim, da imamo med govorci, bivšega predsednika gospoda Boruta Pahorja, gospod Vido Petrovšič in pa gospoda Karlija Hrena, direktorja Mohorjeve založbe iz Celovca. Poleg več kot 60 že prijavljenih referentov. Da pa so že v teku priprave na 7. konferenco, in smo v teh dneh ravno oddali celo prijavo projekta in se že dogovarjamo z ključnimi sogovorniki. Na konferenco smo povabili tudi ljudi iz drugih držav, recimo iz Hrvaške, z univerze v Osijeku prihaja profesorica, ki bo predavala o tej skrbi za jezik, kar je vsakemu narodu je do tega, da ohrani svoj jezik, kajti narod živi v svojem jeziku. Če jezik izgine, umre tudi narod. In tudi z Madžarske predstavnico, poleg Slovencev po svetu iz Argentine, ki vsako leto sodelujejo pri tem. In seveda tudi izsledke oziroma nekatere od teh referatov ali predstavitev bomo predstavili tudi v reviji Vzgoja, ki jo naše društvo izdaja od že 25 let in več in so tematske revije. Tako da bodo lahko udeleženci ali pa tudi drugi, ki berejo tako strokovno literaturo, ki je interdisciplinarno zasnovana, lahko prebrali tudi v reviji Vzgoja. Še za konec bi jo vprašal, kaj si želita od slovenske šole in države prihodnosti, nekako vajna zaključna misel. Izvolite. Ja, želel bi si, da bi v slovenskih šolah dejansko na vseh
krajih se pojavili učitelji, ki sodelujejo takšni, kot sodelujejo na naših konferencah, ker ti učitelji so dejansko nosilci tega čustva, tega znanja, zavedanja, da je ljubezen ne samo do domovine, ampak tudi do države še kako pomembna. Jaz si pa želim, da bi učitelji dobili podporo uradne šolske oblasti, da spodbuja ohranjanje ljubezni do domovine in države. Ker če je uradna politika preveč globalno usmerjena, potem je učitelj sam. Želela bi si, da bi res dobili podporo, kajti med njimi je veliko iskric, ki bi morali zaživeti in postati plamen. Hvala. Našima današnjima gostoma se prav lepo zahvaljujem za tale naš pogovor. Glejte oddajo Berimo še naprej. Lep pozdrav in srečno.